Ko se vam zdi? Evo, Roman. Pa mi mnogo goće, pa bi se prije mikrofon da nam ovo mešla dolje, da se boljše sviđa. Ne, sam ovo glasno. Pa nisi to glasno. Ko se potrudi? Jer sam uključen u to zvuku, zadnji breku s rocevom, ne? Kad moja stara mama je stvaja ste kofurnikale mušije, tamo govore mojte na sliki, od koliko gospoda prešila na Ljenicu na Dunaju. In tudi to pomeni, da v tej hiši so to počeli, ker to znala delati. Je vaša mama kolberca? Ne. Stara mama je Ivanka Johana. To v bistvu so tri vatne, Johana so nekaj če pristri Johana. Ja, pot. Ivanka. Moja mama, mama je tudi Ivanka. No in... ta zgodba, če kar se izgleda na to, in ko sem pač videl, da se s tem gleda nekaj dogajamo v intenzivne stvari, no se se dogajali so se že tam od začetkov iz osnovne šole. Ampak te izgodi mi edin žal to, da nisem iz prve roke zvedel maske. O samom Ljencu, Dunaju, in samo pogledal, sam stajal veste, kako je takrat, ko sem jaz 40 let tam, še manj manj, ki je stara mama Britana, da sem ali sem ešte hodil, sem sam te zgodbe poslušal, ker sem naj, pola pa tisto 15, 15, pa pol naprej, je pa to me zanimo reči, pa kaj je stajstvo. Zanimo reči in to je šlo žal medij. Podobno zgodbo sem imel še doma, rekel, treh očetovih tet, ki so še tudi kot sam, kot sem v Ameriko in pač zapuščine njihove hranitele in zavode za tiske vrom, ampak tudi spravljati lahko se izvedi zelo tačno kaj. Ampak žal, to nisem. Takrat pa še ni bilo troškov na šolo, da bi to počelo, ne. Sem ni ben zanimljiv, ker nem se preko za to deliče. Takrat smo pa posebnalo se staro stranje, da posebno je novo narediti. No, to mi je spodbudil, ker jaz sem tudi preko staro hišo, ena ne starejših v Gara, in se se odločil, dve mesece, da to hišo podarim občini. Zradil, ne? In sem poslal pismo na meni na Draža Bana in pred petim, šestim dnev smo bili tam govor. Bom samo tist bistveni del prebral, čeprav to bude nekaj vse. Zahvaljujem se vam za vaš prispevek ohranitvi etnološkega bogatstva in pozdravljam vaša željo, da ste nam in našim zanamcem pripravljeni podariti vašo domačijo, ki predstavlja eno štiri korane kulturnih dedičev v našem okolju. Kot to nam že znamo, imamo letos načrt obnovo kofurnikov domačije, zato smatramo, da bi obe zgodbi v sodelovanju z vami lahko lepo povezali. Vaša ponudba nam je zanimiva, zato predlagamo skupno srečanje z vami, mojimi sodelavci na občini ter občini Domžale ter predstavniku kulturnega doma Franca Bernika Domžale in skupaj poiščemo ideje rešitve. V točnem terminu srečanja pa bomo obvestili na kraju. Ta artezanstva pred prvem stavku. Kot vam je že znala, imamo letos načrta obnovo kofurnikov domačije, zato smatramo, da bi obe zgodbi sodelovali z vami lahko lepo povezali. Že, jaz si iz tega že malo razgledam, malo mrmiga, da bi nasoval za to. Ne? To je ta, preko zgodba, da mogoče bo pa ta tretja hiša, pa ta najstarejša hiša, moja hiša, ki je pač podarjen občin. Kako je tvoja hiša stara? Tam nekje bi bilo 1400 komitij, bi bila čeprav v mes. 1400? 600. To je najboljši najstarejši objekt. Tisti, ja, bi rekel, tisto kužno znamen. Najstarejši objekt, najboljš v občini. Kje pa starejši? Ja, pokrve je ostala, je pa tudi že malo mova. Rekel to,
tega zdaj bi pa mogoče tudi samo ene dve, tri pripomeče v cudarbo, ali pa svoje gledanje za tole. Pri sami hiši ne upredno, pa vemo, kaj šupam. Šupam je odprt prosto. Po šupnju se je bo zapelo stena s stresom. Vi ste ga gre za prv. Jaz bi mu biti narejen tako, da se ga odpre. Se je povezan, da če se prv, da se ga poleti, da ga odpre. To je domen, da on komunicira z zunanjim prostorom. Tudi zunanjim prostorom. Super. Res tako nazarim na ta prostor. Da bi postavljamo prostorsko stanje, mestite dnev, jaz bi recimo, če bi jaz, bilo bi delo malo tudi. Da ima se to drugi mako kaj. Ja, še drugi na vidi. Kako je? To je to veril. Kaj začne razgledati, pa moramo bo še to se znaši. Predstavnica oddelka tle, ne, ki je prenesla oddelka za okoljen prostor, ne, da prenese potem. Oni imajo tisti, ki je zdaj še malo razmišljali potem. In so sve tudi opcije še. Mi smo tudi malo gledali, da bi se pravim tistega le elektrike, ne. Možno še odnesli. Tako. Tle je tukaj spolo, če želiš. Ne, bom še kar prezvam. Tako, tle, kako ti? Jaz se še odstavljam. Jaz od mene je predvsem prva stvar, ki je mor. Nova cesta je motor žal. Nova cesta, spet zapiramo, spet betoniramo. To je cesta. Cesta. Mislim, jaz osebno bi skušal objekt, če ga predstavam, da bi stalo tako, ki stalo tako. In si tako naravi. Vse v ljub, tam je tam in to mi gre dalje, je čist kontra barjera dalje, kot prihodnika. Ker vsem so znali včas postavili hiši tako, da so jeli te solnce, te hiši trojci, kaj je tako. In ta tukaj malo se mora prihodnika. Kot ti govara, da se postavili tako. Stavili to sicer ne pozna, kakšna je. Kaj je ravno, ali klančine? Klančino in klančino je tukaj. In znam, zakaj se bilo umikati temu parkirnemu prostoru, ki je za žrtvo park. Tega bomo ukinti. Vse je 200 metri naprej. Kaj je pa hiša? Prosim? To je parkirišče za občino, jaz te tam ne prijem. In park, ki se je pošla malo bliži, da vam to najkrajšo. Najkrajšo komunikacijo, že iz tisti je sneče bo nekje po turistično načitvenju objekta. Ta, recimo, moja, bi pa lahko tako prisebe ljuh, koliko te. In bi sve na svet potem ostal en borišče, en vrt, en centr, od vseh teh treh hiš, ampak kot ena vas. Zato je to komunikacijsko pot, ki jaz sem pravim, kot te je. Ker tu je vglavnom, jaz sem bom vsak na tem parku, ne, nekaj tako, ki je tudi vem, kako ljudje funkcionirajo, kako žejo gor. In kaj se tem parku podaje. Jaz so tudi druge prireditve, niso samo predstavni prestisejo. Tako nekaj pa se priječe. Plus tega ima ta park še tudi eno rezervo, če bo to vročno vidimo, pa je rekel park, vodnih vrt, ki služi ničima, tako da boče, ne? Samo trena je živa moja in bi občina mogla taj prihodnih nekje v dobro zelo da bi prove podhodnih. In s tem, da sem povečal park, so to stran in to je to. To je še nekaj moteče, kar mora bi pripravljen v tem vrtci. A še celo dvigne. Kar se je to bilo, da sem tam ben hodil, sem upal, da je to pametno, da je to naredil lukno, čez travo, da je park povečal, ne, so dvigni na pjedestal, so dali automobile. Sred parka in naprej, vzrat v automobile. Bravo. To je to mesto.
Ja, hvala Roman, mislim, da so bila zelo konstruktivna, da so bile pripombe zelo zanimive. Ne? Če ne bi rekel, da se da, ampak taka predstavitev je 8000 evrov, a ne? Tako da racionalnost je kar, a ne, 8 tega, pa 15 elektrike. 5000 ne stane vsak mesec vzdržovanja garažne hiše. Ja. To pomeni, da je 8000. Jaz bi malo pokomentirala. Izvoli. Tale maketa tudi, ne, mi smo, to je nekak delovna maketa, ne, mi smo predvsej teh variant, tudi to, kar je gospod omenil, smo preigrali, ne? In smo se potem odločili za tole z večjih razlogov. Ne? Kohutnikova domačija je res, da je v zdajšnjem stanju obrnena ravno obratno, vendar smo se nekako odločili, glede na to, da ima že zdaj na severni zaprti strani cesto, na južni strani pa sadovnjak, da v bistvu izkoristimo to tudi tukaj, ne? In jo posledično zasukamo. Res ja se strinjam, da so včasih vedeli, kako postavljati zadeve. Včasih je tudi bila hiša namenjena bivanju, danes je pa bo, ne, upajmo, program muzejski, ne? Ta pa rabi difuzno svetlobo, ki je pa severna. Ne? Zato smo rekli nekako, da, da ne bomo upoštevali originalne orientacije. Poleg tega smo hoteli s Kohutnikovo domačijo zaključiti nekako to os, ki prihaja z severa in bi sicer stekla recimo tukaj v tkivo, ki pa je že stanovansko. Tam je, gor pa je, je mestno. Ne? Zato smo se odločili, da, da Kohutnikovo domačijo postavimo kot rob. Ja, ampak s tem, kot je to postavili, od te ste strani park zaprli. Parka se sploh videl ne bo. Sploh se ga ne bo videl s ceste, da je tam park. Ampak bo samo ena velika, dolga hiša. Zato smo pač naredili tudi ta povezovalni trg med slanih. Ja, že, ampak moraš priti za hišo. Kot lijak, ne? Iz te strani, kjer pa pride pešec recimo z parkirišča, z vzhodne strani, ne, smo pa uvedeli pot, ki tudi uvede pešca v območje, ne, v območje dogajanja. Ne. Problem parkirišč smo nekako reševali s kuliso zelenja, uvedeli smo pa tudi tole, tole kar je horizontala, ne, kot neko polje slamo. Ne? Tukaj bi se lahko celo obdelovali to polje, se uporabljali to slamo, ki bi jo tukaj ne, dobili. Zdaj še vse dost bomo zbirali, ne, vaše pripombe, mislim, da jih vsi beležimo. Ja, takoj bomo, sam še to hočem reči. Ne? Nekako smo vendarle tudi razmišljali o faznosti. Ne? Smo rekli, da bi na začetku, če tukaj postavimo, ne, tudi tole os, tale os je bila zelo močno, rekla, urbanistično, nam vse skozi polagana na dušo, ne, da vem, tako da smo sami tudi imeli nekaj težav s tem. Smo ugotavljali, ne, da je tole potem kar precej osamljena zgodba, ne, predvsem bo pa logistično tukaj največ programa za otroke, kar pomeni, da je dobro, da smo tudi povezani čim bliže. Tle ne noč se bojo odvijale delavnice, ker v tem prostoru je mogoče čas, da postane še bolj, rekla, muzejski in je včas težava. Tle so delavnice umeščene, da so čim bližje, rekla, Slavnikarskemu muzeju. Ampak vsi razmisleki so še odprti, prisluhali bomo in vse je še odprto. Jaz bi sam to, se so pročen kratko skočil, ker grem na predreditev čez 15 minut. Kaj je cilj? Geopark, etnopark ali muzej na prostor? To so zdaj dve ločene zadeve. Ne? Zdaj, z vidika nekega kulturnega etnoparka, recimo, ne, je to super ideja. Ne? Če pa se gremo za muzej na prostor, ne, bi mogoče vprašali kolegice etnologinje, ne? Namreč ideja Skansena, ne, kot je tudi gospod rekel, jaz sem geograf drugače, ne, je tudi prostorska orientacija, to v originalu. Ne?
To je potem muzej na prostor. Pravi, objekti naj bi se držali originalnih, so geolociranih bili originalni, ne? So bili približno jih bo tak. Ne? In zdaj se morate odločati, ne? Kaj je želite, tehnopark ali muzej na prostor. To so dve ločene zadeve. Ne? Se pisam, potem ne bo se sem več govoriti, da je to muzej na prostor. Ne? Ja, mogoče zdaj govorimo več tudi o klimatičnem muzeju na prostem, a ne, kjer so v bistvu te pomembne sam neke materialni elementi ekomuzeja, mislim, muzeja na prostem, ampak o ekomuzeju. To je pa še ena druga komponenta, a ne, kaj pa bistveno to, da se ta območja uporabljajo in da se uporabljajo za cilj nekih skupnost, nekih stvari, ki so skupnost tvorne. A ne? Zato je v bistvu, ti vaši argumenti so absolutno na mestu, vsi. A ne? Da je treba gledati, kako so objekti originalno orientirani. Ampak problem je v tem, da jih ne postavljamo na prazen prostor, ampak nek prostor, ki je že praktično, a ne? In, ga moramo tudi naprej gledati, da ga bomo lahko funkcionalno uporabljali. Če bi zdaj nek travnik nekje, ki bi imel več prostora, pa ki bi te objekte lahko bolj prilagodili njihov teren, njihovemu originalnemu terenu. To so zaenkrat neki kompromisi ali pa neki premisleki, ki so bili narejeni, pa tako, kot Cveta rekla, niso pa zadnji. A ne? Tako da so, in smo tudi mi o njih razmišljali, a ne? In so bili to ene zelo velike zagate, zakaj se odločiti. Ali v bistvu dati prednost, da so objekti obrnjeni tako, kot so v naravi, ali v bistvu tle, kjer v bistvu imamo pa na nek način orientacijo proti parku oziroma proti sadovnjaku, v temeru pa tudi dvorišče obrnjeno proti sadovnjaku. A ne? Tako da, ja, so dileme. In pa to, da je v bistvu hrbet domačije cesta. A ne? Tam bi imel pa v bistvu hrbet domačije sredina parka. Hrbet bi bil na sever in bi v bistvu ti, ki bi prišel od občine, sem videl v hrbet hiše, tista, ki je bil zmeri ob komunikacije. Ne? Tako da to so ene take dileme, ki zagotovo ne moramo vseh rešiti zadovoljivo na tej lokaciji. Kaj pa, kakšne imate pa namene s tem zemljiščem, ki bo ostal, ko se bo to preneslo? Ne? Imate še načrte s tem zemljiščem tudi? Ja, to bo definitivno, mi danes zelo težko odgovarjamo za stvari, za katere bojo odgovarjali na občini. Samo na mih, kaj pa ta ideja? Ne? Ker, prvo, kar je lastnina je občine, ki je vložila v to, da je odkupila ta objekt, ja. Kar neki denarja. Ker prenos, ne, prenos, recimo, jaz sem sosed zdaj, da smo mi to prezadili. Ja, več varianci, ali ena je kada se... Potem zadnje je zadeva šla malo takole, ne, zdaj ne v dveh dneh, ne, nisem še porajtel. Ampak, ja, se mi se tudi bojimo, če ja, in, bo orak sneh, se bo hiša sesula, preden bomo karkoli naredili. No, to je ravno to, ne. Mogoče, kaj pa če bi se naredila zelo verna rekonstrukcija tega, ne, se pa, da se niti ne bi original prenašal. Vse to je to. In, ampak, da bi pa ta original, da bi se pa nekako tako konzerviral, ne, rekel temu kletka, ne, jaz mislim, da toliko denarja na občina naumela, da prenese in da v bistvu mi zgradimo tako rekoč novo hišo. Ne? Tega danes nismo spregovorili, ampak v resnici je to, sem malo pričakovala, da bo gospa Mojca povedala, ne? Je tako malo zdravega v tej hiši. Nekaj brun je zdravi in tiste bomo prenesli, ampak narejena bo pa ta hiša pravzaprav na novo, na popolnoma takšen način, kot je tista v Jarša. Drugače pa to omenite, sploh mislite, kakšni so. Les je tako rekoč sprahnen, tudi ni bilo mega vzdrževanja in to je zdaj tako rekoč ni. Ne? Tako da to je nova hiša z zelo malo elementi, ki jih se bo prenašal, abonmaje, kar živite danes, boste poslušali dobro operno pevko, se malo nasmejali, Glorious. Tako da ne znam odgovoriti, kaj se bo več variante. Mi smo se o tem pogovarjali. Ena varianta je, da če bo občina, bom rekla, šla v smer zelo, takoj nazaj dobi, ne, če tako rečem, iz tega, da je vložila v
potem bo morda celo tam zazidljivo in bo en nov objekt zrasel. Druga varianta je, da pustimo parkec in postavimo recimo eno tablo, na kateri si lahko pogledajo, kako je to zgleda. Lahko tudi virtualno to naredimo, to bi gospod nam že povedal, ker nam je že to naredil. Mi smo že gledali s temi 3D očali, smo se postavili točno tam v križišče v Jarše in on je že to posnel in recimo lahko pokažeš nekomu, mu daš samo to in vidi, kako je izgledal. Tako da jaz o tem ne bi razpredala, ker bo najbolj to odločitev, ki bo na kakšnih drugih mestih padla. Mi sugestije smo imeli na nek način, nekih posebnih zahtevk ali pa nekih, ne vem, ekskluzivnih, ne, pa nismo zaenkrat postavljali glede tega. Ne. Zdaj težko bo reči, da je prej novo hišo naredimo 300 tisoč evrov, potem pa še v Jaršah, ne vem, konzervirimo pa še mogoče toliko, ker veste kaj, objekt je res slab, ne, res je slab. Če bi bilo kar kol, verjemte, da iz zavoda ne bi tako hitro nam dal in povedal, ne. Izvolim. Pač, mi to smo našli odločitev isto etnologov, konzervatorjev, to je bilo pregledan tudi stališča specialistov za les, ki so pač ponovno vrednotili in ugotovili, da praktično ni v tok trdnem, ni v stanju, da bi lahko celoten les pregla, prestavili na novo lokacijo. Tako da ne moremo zdaj naprej reči, kako to bo in tudi ta predstavitev, kot ste jo videli sedaj, je pravzaprav predlog. To še ni potrjeno, ne strani občine, ne strani zavoda. Tako da to je pač preliminarni bi človek rekel, nek, kako bi se dalo urediti slamnikarski park. Je pa razlika, ne, ko Kofutnikova smo rekli, bo več ali manj nov objekt, medtem ko ostale dve se bosta pa bistveno bolj selili kot objekta, ne? Tam pa bo tista avtentičnost bolj ohranjena. Jaz ne upam, da to bo in da če to čim hitreje, zato ker... Če ne bo pa še tiste razpadle. Črvi čas. Je pravzaprav vzdrževana, ker gospod Roman Kos za njo skrbi že nekaj let. Vem, da sva sodelovala daljnega leta, ne vem, 2000, ne vem, daj, 3, 4, 5, 6, še preko javnega razpisa občine Domžale, ko je, pa to še vedno obstaja, ne, za sofinanciranje pač vzdrževalnih del ali pa nekih manjših opravil. Matenka Majnarjeva domačija je pa res v bistvu tak poseben objekt, ki je v breku kopano. Tako da rabi res poseben, tudi brek rabno med, če hočemo to v bistvu predstaviti in bo treba kar hitro izpokriti. Ne, tudi zaradi lesa nekaj, no spet pri istem, ker to je... Materiali. Ja, mislim, da gre za eno dost zelo zanimivo hišo, zelo rekla, bolj prepoznavno v bistvu s temi lesnimi zvezami, kot je recimo to razvidno v Kofutnikovi, pa tudi v Markuzovi. Tako da, bo treba hiter stopati skupaj, no, po domače povedano. Dobro, dolgi smo, izvoli, evo, Damjana, svetnica. Ja, jaz kot občanka in pa svetnica se moram najprej zahvaliti, da je sploh to prišlo zdaj na dan, ki so spravili nekje, se pravi na plano in predvsem sem vesela za vse te otroke, ki so to v šoli delali, za gospod Andrejo in vse ostali, da se strudite s tem. Jaz mislim, da imamo odlično priložnost, da gremo ne en korak naprej, ampak 10, kar se tiče občine Domžale in jaz kot svetnica bom to vsekakor podprla in upam, da bo to čim prej prišlo na svet, zato da se to uresniči. Če bomo zdaj, po moja začela malo komplicirati, ne vem, kaj še vse, potem bo to spet lahko traja 10 let, jaz je pa raz, da bo tudi moja otroca, ko mene že to tudi videl, žila spoko. Vi, a je no, vi. Ja, jaz sem tudi malo že v pokoj. Sem si enkrat, ne, sem rekla neki gospe mojci, da sem zelo trmasta. Tako da, mi od danes dalje zadevo nekako malo predajamo, ne. Mi smo pravzaprav
svoje delo končali, še na občinski svet bomo šli, ne vem, kako se je odločili, nekako je bilo rečeno, da bi danes oni videli te stvari, da ne, ne predvsem v tem malo obsežnejšem, mi tokle ne bomo mogli občinskega sveta obremenjevati, pa jim, čeprav nič hudega, če bi tudi tele ulico pa pol nas poslušali, ker je res zgodba ima eno, eno težo, ampak kakorkoli se bo že odločili, jaz upam, da bo v mladanskem času, če bo še gospa Andreja pomagala, prišla tja stvar, da dobi pozitivno zgodbo in da pove, da ima potem model za prostor, rekla, zdaj nalogo stvar dokončno urediti, kako se umesti. Mi smo en predlog pripravili, tudi druge možnosti so še odprte, drugi premisleki so še dani, ampak rekla, za telim stroka, kar stoji, kar smo danes predstavili do te faze. Ne? Čeprav je res, smo se tudi mi lovili, vam ne povem, koliko je bilo enih skica ne, in vsega in razmislekov, pa smo. Zato je bilo značno fino, ker smo tako lahko predstavljali, pa premetavali, pa je vsak tukaj en občutek, tudi glede na to, kako so objekti veliki in kaj lahko tole se naredi. Tako da, jaz upam, da bo stvar res postala in bo postala tako, kot je bila do zdaj naša še od občinskega sveta, vodstva občine in jaz mislim, da je ena fajn stvar, tako, ker smo veseli vsi Kamniške Bistrce, tržnice, a ne? Jaz se spomnim, kako je bilo s tržnico na začetku, ko so se pravzaprav vsi smajali, pa ni nič zgledali, pa nikamor ne, pa tako veliko pomislekov, kaj se danes to razvili. To so stvari, ki nas povezujejo, ki nam dajo dušo. Vsi neki govorijo, Domžale nimajo dušo, Domžale imajo dušo, če se pa na ta način potrudimo jo imeti pa še več. Tako da hvala vsem, ste si čas vzeli, da ste danes na duši, povejte kot drugi. A ja, prosto, ja, evo, ja, izvoli, a ti da mikrofon? Ne, ni treba, jaz sem kar tak organ, da se da govorim. Tole, kar sem poslušal, vse lepo poprosto. Samo vljanska, ki je tako putnik odločija. In tukaj je tale projekt v redu super, ampak vljanska, če je to po putnik odločija, jaz sem pretoristik zraven, da nam to vzamate, dejte jo raj obnoviti, da bo v kraju stala, ker kraj tudi rad, pa bi se lahko sprehajal, pa bi v vasi te stvari zaživile tako, ki treba. Ker vam povem, jaz sem vljanska. In to temu Johanu sem jaz bil moj prvi nagovor na globu, se še spomnim, sem bil en let star, ne, 7 let star, dragi pofutkovata, hvala vam za vse, kar ste dobrega storili za našo šolo, mi najmlajši pa vas bomo ohranili v lepo spominovanje, veliko naredno držaj in za vse te stvari ime ostane domačija v kraju. Sam to pustim. Jaz bi mogoče sam toliko res, mogoče smo danes pri tem se smo, o tem se res veliko pogovarjam, verjemte, ne. Absolutno smo ogromno razmišljali o tem, da ostanemo v kraju s to zgodbo, absolutno. Ako priznajmo si, da je zadeva res tam zdaj zgubljena, da je med tistimi cestami, da je tista, da sploh ene skupine otrok ne moramo pripeljati več tja, da bi imeli kje posedati, ker je dobro zdedno pred nosom tist zid in tista hiša in ne diha več in enostavno smo po dolgih, dolgih razmislekih se zdaj vidite, pa še drugih hiš in vsega nekako malo bolj ambiciozno pa malo širše razstavili in tudi v zakupu zelo to, da to morda ni optimalno, da je to lahko tudi za kraj zelo boleče, ne? Ampak po drugi strani bo pa spomin na Kofutnika v tem smislu vstal, hiše se pa obnoviti ne da. To je pa stroka povedala, se pravi, da razen, če jo dobesedno skoraj so podrejo. Mi smo jo sicer ste videli spodobno uredili, letos počedali, odpalali vse okrog, da vsaj malo zgleda, prej je bilo tako, kaj eno smetišče že skoraj, ne. Tako da mislim, da je spodobno. Zdaj je urejeno, mi preveč narja tudi to ni završt, ampak vse en pokusimo, deratiziramo, ker so nas upozarjali, da se tudi malo tega dogaja. Ja, razumem to bolečino, zelo. Spoštovani, jaz sem tudi iz Jaž.
In sveta ti dobro veš, ob koncu tvojega mandata smo hodili okrog hiše s gospodom Lepčevo, obena bova spremno še zraven in smo se takrat pogovarjali o odkupu, možnosti odkupa. Pač to je bolj res. Tako noč. Pa dobro se odreš tam. Vlak je res odpelo, ampak nisem pa opazil, zakaj se ne priključi tudi vrt na Uta. Tam je bilo pol leta življenja na vrtni Uti, to je bilo na južni strani in se in je bil ta predloh zelo mesto, da se v prvotnem stanju v tej smeri postavi hiša, kot je toliko stoletij bila. Tam je bil tudi potem vaški vodnjak, ki se je delal pred lansko leto, jaz tam sosed diagonalno čez cesto je zid postavil in tega vaškega vodnjaka ni več. Da vidite, ja, je celo zasul, to mi je dobro prav, prej bil ljubav 9 metrov, potem so ga ponovili na 14 metrov, zato so bili imeli, da so imeli Okoličani vodo. Tako da je pa res, škoda je, ker so se tiste placere prodane in je to potem učano. Krokute, mogoče zelo, zelo nakratko, kako pa res mislim, da ste trpežni. Ja, jaz se jo spominjam sicer, no in bomo pač poskušali to vključati pač. Fotografije, časose, lahko tudi to je krasna zgodba, ne? To je bila ena taka zadruženje, ne? To ste se, najbrž se je spodi obladela koseda, pil, pa kje ta zga počeli. Po moje se to prav gotovo da tudi tleno domestiti in zgraditi. A je tako? Ja, se je šlo rekel, da ni zaključeno. Mene je sičo žal, da še vedno gospodo lahko govorim, da mi je žal, da se je ta sadovnak pač prodal in da nikako nismo mogli zaščititi zadeve tako, da bi pa ostalo. V tem primeru bi mu morda lahko že takrat pač šli v neko obnovo. Zdaj pa, kakor pravijo, strokovnjaki za les, je zelo prepričan. Letos ne, je bila študija narejena, zavod jo je financiral tudi in je žalostna za prebrati. Jaz bi povedala toliko, da v obrtni Uti smo tudi v naši skupini razmišljali in je bila tudi v predlogu. Je bila pa res izreden državni prostor, predvsem za moške, vsako nedeljo so tam kartar in vse dni. V to si bomo zapisali in zapomnili. Poletni so jedali noter, skratka je bila zelo pomembna v stranski kulturic. Zelo in mislim, da je kar nekaj dobrih predlogov, otroka novih. Sam še je bilo in bomo to po moje predali. Sam še je stavno, če dovolj. Da ta zgodba zaključena, je potreben tudi kozovc in to topna. In to, mislim, zdaj te mislim naprej v lokaciji. Vse ne bo to zdaj, do tega. Ampak, ker ta pavilon fantastičen, bi bilo najboljš zamenati ga enkrat s kozovcem. Pavilon ne bo ostal s kozovcem. In v tem hišem bo paščal tudi vodnjak, ker govorimo, da so vodo dobili še leta 60-ta vodovod. Prej so li pa šterne vodnjaki. Ni treba, da je to lukna, ampak vsaj je arhitekturni del nekje breben, da najde tudi te prostore za te stvari. In v to, seveda. Pustujemo, ne? Ja. Nobena od teh domačin nima kozovca zravo. Prosim? Nobena od teh domačin nima kozovca soplarja zravo. Nima več. Ja, ja, nima več, ja, tako je, nima več. Vse so imeli, ne. Vse so imeli. Ja, kako je bil, tako da je zredno zajedno. Pot je še na slikah. Zginuje. Dobro. Svoj si še. Izvodite. Če ste bi upoštijali tudi fotografije od Nadviča, pa iz Španca. On ima ogromno fotografij tudi z Janša. Gospod je tam, ne. Z njim sodelujemo in se že pogovarjamo, ker je to eno izjemno bogatstvo, ki ga bomo počas pridobivali, a ne? Ja. Hvala lepa vam res za to. Povejte tudi drugim, kaj počnemo in pripite projekti. Tak, to super, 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 super,
Zahvaljujem se za spremljanje. Ne pridem do tebe.